Praznovanje 1. maja kot praznika dela sega v leto 1890 v spomin na dogodke v Chicagu v ZDA leta 1886. Tamkajšnji delavci so 1. maja 1886 kljub poviranju policije zahtevali 8-urni delovnik. V Sloveniji so prva praznovanja zabeležena v začetku 20. stoletja, kot državni praznik pa je bil 1. maj zakonjen leta 1948. Na predvečer delavskega praznika so lokalne skupnosti povsod širom Slovenije organizirale kresovanja, ki so s glasbenim in zabavnim programom k obisku vabile staro in mlado. V Radvanju, kjer so preteklih 6 dni pripravljali majsko drevo, je včeraj ob 19. uri sklenil sklepni dogodek Dvig Majpana, pri katerem je od zanimanju neke 100-glave množice sodelovalo okrog 40 moških. Tradicionalno je dobro obiskano tudi kresovanje v Koblarjevem zalivu, kjer so kres prižgali okrog 9. ure zvečer. Za dobro voljo na plesišču je skrbel ansambel Vimičarji, na svoj račun pa so zahvaljujoč vrtiljaku in napihljivim igralom prišli tudi otroci. Polnoč je zaznamoval ognjemet, pozna ura pa je razkrila, da je bil marsikomu dogodek zgolj izgovor za druženje in popivanje. Tako se je med obiskovalci sprehajala kontrolorka, ki se je ustavila tudi v naši družbi. Preverjamo stanje ljudi oziroma njihove pijanosti, ne? In jih opozarjamo, v kakšnem primeru smejo sesti za volan, v kakšnem ne, sicer jih prosimo, naj ne bi, ampak ne vemo, če se tega potem držijo. Ne? V bistvu jih osveščamo, kaj povzroči alkohol in koliko pač je potrebno, da človek napiha za določeno kazen. Ne? In kakšni so rezultati? V bistvu zaenkrat je ura bolj rana, bom rekla, in so zaenkrat še vredo rezultati. Ljudje so še v dobrem stanju, sicer je že 4 takih, ki ne bi smeli sesti za volan. Bomo videli čez 1 uro, bo pa stanje povsem drugačno. Kakšen pa je odziv obiskovalcev? Ste danes šofer za druščino? Ja, očitno, ja. Glede na to, jaz najmanj napihala, bo še lahko vozim, ne. Dokotno boste morali ljudi peljati domov. Prav tako smo naleteli na 2 fantovščini. Prijatelji prvega ženjena so mu naložili nalogo prodajati jajca, da se bo zaslužil za poroko, drugi pa se je v spomin na zimo oblekel v smučarsko opravo, ter se smučmi sprehodil do ognja, ker smo ga ujeli. Kako to, da ste se odločili združiti fantovščino s kresovanjem? V bistvu so moji bodoči ženi punce napovedali ta dan, potem smo se odločili, da bomo tudi mi imeli na ta dan fantovščino in glede na to, da je pač kresovanje, seveda treba tudi sem priti malo pogledati, ne? Kako to, da ste prišli prav v Koblerjev zaliv? Bili smo v mestu, poprejci povedano, drugače sem z Radvanja, bi sigurno rajše tja šel, ampak bili smo v mestu, pa danes nimam dosti besede, no, kam grem.